Pozdravljeni v Sensinem podkastu Modra soba, prostoru modrosti, znanja, izkušenj in navdiha. Z vami sem Maja Megla, gost v tretjem podkastu pa je Leon Magdalenc, s Kenin se bova posvetila javnemu nastopanju. Ampak naj ga najprej predstavim. Leon je novinar, nekdanji voditelj oddaje Studio City in dolgoletni kolumnist časnega Dnevnik. Lotil se je celo dramaturgije v predstavi Pohujšanje v kotlini Barjanski. Je strasten golfist in tudi strasten potovalec. Ob svoji 60-letnici je izdal izbrane kolumne v svoji drugi knjigi z naslovom 60 skozi 100, to pomeni 100 tekstov, odbranih seveda v 60-ih letih. Njegova prva knjiga pa nosi naslov ABC javnega nastopanja, ker je trener javnega nastopanja. Ampak predno preideva na te trde teme, zaradi katerih sva se danes zbrala, bi za uvod te samo poprašala glede teh kolumen, ki jih pišeš, se mi zdi, že več kot 20 let. Ja. Jaz sem novinarla 25 let, skratka sem nekdo, ki prihaja iz tega terena in vem, kakšno neverjetno ustrajanje in disciplina in strast mora to biti, da nekdo lahko vzdrži tak tempo, da 20 let se mi zdi vsak teden, ne, je vsak teden, piše kolumne, se pravi analizira neko družbeno dogajanje. Kako ostajaš svež, skratka, kako sam sebe osvežuješ, da ohranjaš to, bi rekla, strast seveda, ampak to neko navdušenje, to iskrivost, to radoživost, da si vedno znova enako svež, humoren, zabaven, seveda to zdaj izgleda kot laskanje, ampak dejansko to tako je. Skratka, kaj je tvoja čarobna formula? Obstajajo vedno kratki pa dolgi odgovori. Privošči si ga. Kratek odgovor je zelo preprost. Ingver, elektronika pa Bojan. Zdaj pa, če ga razširam, se pravi azijska hrana in vse, kar je povezano, bomo rekla, s potovanji, kot si že sama omenila. Elektronika kot glasba, ki, rečemo, ima velik pomen v javnem nastopanju. Tega me ne ve, ampak elektronika temelji na ritmu in javno nastopanje je ritem, ne melodija. Javno nastopanje ni pop, tudi narodozabavna muzika, ne. Ampak je ritem, ritem, ritem. In zatega je ta elektronika, katero pač od njega nastanga poslušam, ampak to ni, bom rekel, ni nič novega, zatega, ker sem pač glasbeni fanatik, zbiralec, bil tudi glasbeni urednik na radiju, študent, tako v začetku 80-ih, se pravi, je muzika tlele noter. Bojana je pač moja ljubezen. Ne? In tvoja žena in tvoja spremljevalka, s kjera sta že skupaj kar dolgo let. In v bistvu smo vaju spoznali, ne, na začetkih Studia City, takrat, ko je Studio City sploh pač začel, kot par, kot voditelja, ki sta se neprestano smejala in žarčila neko spontano sproščenost. In to je tudi ena od stvari, ki je zelo povezana za to veščino javnega nastopanja, kako preidati v to, da si avtentičen, ne? Da si ti res ti, da se drzneš biti to, kar si sproščen, verjetno je to mnogo bolj učinkovito, kot če je nekdo nadresiran, zdresiran, ne? Vem, kam ciljaš. Ja, glej, mi živimo v svetu stereotipov. Eden stereotip, ki velja za javno nastopanje, je, če so resne teme, se drži resno. Če je zabava, entertainment, se smej, bo, igrej to sproščenost. Ne gre za smeh, veš, gre za nekaj drugega, gre za neko energijo, ki ti moraš pokazati. Nekaj, kaj tle noter, veš, ne sam tle. Veš, mi se veš, če smislimo, pazimo, da ne bomo kaj narobe povedali, koliko smo pametni, v bistvu nas pa ljudje spremejo, če vidijo, da to si ti, it's authentic, je nekaj tvojega, ne? Nekaj, kar si se naučila. In kar se smeha tiče, je pa tako, no?
A veš, jaz sem delal ful firam v teh svojih 30-ih letih, ker se ukvarjam tudi s tem coachingom, treniranjem in to. A veš, in sem videl v vseh firmah, je prepovedano se smejati. Kako ker to tisti, misliš? Ki se smeje, nima kaj zadelati. A veš, tipičen ne, primer nekoga, ki misli, da je lojalen, ki ga bojo vsi opazili, je, skos mora laufati po hodniku, pod pazduho mora imeti kakšne bloke ne, in v roki mora imeti mobitel. In blazno se mu moramo oditi. Ne. In če ga kdo kaj vpraša, mora reči, štala frka. Ne. Ne pa, ha, ha, koliko je fajn. Ne. To se pravi, a veš, in že iz tega smo nekak smeh izrinali. Ne. Ne. Smi se tisti, ki nima kaj delati, smi se tisti, ki mu je vse brez veze, ki sploh ne vidi resnosti situacije. In seveda, ko enkrat pride COVID, ko enkrat pride pandemija, ko enkrat pride, ne vem, vojna, ne, kdo se bo še smejal? Ne. Se pravi, tukaj imamo ene te stereotipe, kako se obnašati, ne, ali za tega mene tudi to, ti, ki dobro poznaš, veš, kulture v svetu imajo čist druga obnašanja na pogrebih. Mi se moramo držati, kada je konc sveta, seveda en bolj pokazati, kako ga je prizadelo, kako je žalostno, ne veš. V Indiji so pa v belem, ali pa nekje v belo oblečeni, pa pojajo, pa plešejo, pa tako naprej. Ne? In to sta te dve bistvene razlike. Se pravi, kaj je moja poanta? Ko začnemo igrati vloge stereotipov, potem smo sami stereotipi. Še eno stvar bi rada dodala, če mi jo mogoče malček osvetliš. Ne? Recimo, to sem opazila ravno v tvojih kolumnah, ki so res zelo iskrive in humorne. In ko ti pišeš, tudi ko analiziraš težke, zelo zoprne situacije, ki so res nevrotične v družbi, ker si sposoben pisati s tem humornim pristopom, ne narediš tekst tak, da ne bi bil kredibilen, ampak neko lahkoto, neko spoštljivost do soljudi vnašaš s tem noter. In zdi se mi, da je humor tudi nek tak, neka začimba, ki obrusi te robove grobosti, ko mi med sabo komuniciramo. Mm-hmm. Ne? Veš, te grobosti tega ker kakšni izražajo svoje stališča lahko zelo agresivno. Pa ne pomeni to, da nimajo prav, lahko imajo prav, ampak so zelo agresivni. Humor je pa tista začimba, ki nekako omili te robove. Ja. No? Lej, zelo dobro, da si zdaj ta humor pa to pripeljala, ker eno, jaz vedno imam kakšne delavnice pa več, iz istega podjetja pa jim rečem, zdaj morate pa zbrati ekipo, ki bo, ne vem, usvojila neki neusvojljivega. Ne? In seveda vsi začnejo razmišljati, kakšna bo ta ekipa, funkcionalno. Začnejo razmišljati, rabimo, ne vem, vodjo, pa logistja, pa nekoga, ki bo kuhal, pa zdravnika, pa enega, ki zna jezike, ne? Pa ena, ki bo tehnična podpora. Ma jog, no te nič naredili. Se pravi, kaj je ključ? Ključ je, da ti imaš ekipo, ne, se ušvila, kam bom prpelo, ne, ekipo, ki prvi sploh vidi smisel v tem, ki verjame v to, da bo nekam pršel, ki zna med sabo komunicirati, ki vidi big picture, ne sam sebe. Veš, največji problem je ta, vsak sam sebe vidi, sploh ni več tega, da ima pogledati celoto. In najpomembnejše, ljudje morajo imeti smisel za humor. Če ni smisla za humor, pol ekipa razpade, pol ekipa na vneč dosegla. A veš, in to, kar gledamo v politiki, je tipičen primer, kako ekipe razpadajo, ker so brez smisla za humor. Popolnoma, to je manko. So cinizmi, ne, so žalitve, so napadi, smisla za humor pa nobenega. A veš, malo je probu Šarc. Malo je nekaj probal s temi svojimi dovtipi, domislicami, ampak so ga hitro povzeli. Se pravi, ta ne, sense of humor, ta smisel za humor, neprecenljiv. In seveda, če vrnem se zdaj na svoje tekste, jaz probam pač to obdržati. Jaz mislim, no, da v 22 letih, ki pišem vsako soboto, po moje
da bi bil žaljiv do enega, še nisem bil. Sem bil kritičen, sem bil mogoče porugljiv, sem bil malo tako, ne, z distance, delo neko tako, mreko, humoresko, ampak da bi pa koga direkt šel žal, pa mu ne vem kakšne pridevnike, pa vse dal to pa nikoli. No. Sense of humor, zelo pomembno. Še dve stvari, ki tudi nisi bil vzvišen, kar je tudi ena tako precejšna rak rana naše družbe, vzvišen in omalovaževalen. To se pravi, ko nekomu probaš mal, kako bi rekla, odbiti noge, da ga mal zmanjšaš, ne, ali pa odbiti glavo, da je nižji, recimo te dve naravnanosti sta zelo pogosti, ne, in v politiki in v, se strinjam. Na družbenih komori. Ampak to me zanima, če lahko kar takoj vržem na mizo, bonton, to se pravi, način naše medsebojne komunikacije. Koliko je bonton tudi vezan na neko veščino javnega nastopanja? Se pravi, da ti pristopaš do sočloveka na nek spoštljiven način, sploh v kakšnih javnih soočanjih, recimo. Ne? Mm-hmm. Lej, se veš, ne, imamo tri kroge. Ne? Patos, logos, etos. A ne? In to so vse enakovredni. Veš, jaz, ki sem nažalost že pokojna Ana Nuša Kneževič, so bili skupaj delala, tako tudi skupne delavnice, klijenti in to. Ne. In ona je rekla, da ljudje narobe razumejo bonton. Jaz nočem nikomu nič zapovedati. Jaz mu hočem samo olajšati, da bo znal komunicirati, da bo znal z ljudmi spostavljati stik, da bo znal se obnašati za mizo. To niso prepovedi tisto, kaj smeš, pa kaj ne smeš. To je olajšanje. Ne? Zdaj, a veš, mi govorimo veliko o tem, pa protokolarni bonton, pa bonton obnašanje, pa bonton, ampak gledaj, dejstvo je, če eno ravnovesje vzdržujemo med tem, ne, logos, ne, kako vse mora biti logično, nek patos, ki ga moramo kazati vse čas, neke emotions, overreacting, ne, mora biti čo zadej etos. Jaz temu bolj rečem. Ne. Jaz imam rečeno, ko imam eno predavanje za ene, mislim, da so finančni revizori, pa tako naprej, ne, vsako leto, ko moram imeti izpite, jim rečem, ne, etika, ne, v komunikaciji je tako kot Einsteinova formula. Etika je MC na kvadrat s tem, da so to moralna načela, ki jih moramo dvakratno komunicirati v teoriji in praksi. Ti si teh veščin, koliko se je tega mogoče preučiti, koliko je pa enostavno, eni ljudje so bolj talentirani za to ali pa bolj sproščeni. Skratka, do kjere mere se lahko teh veščin naučimo, priučimo javnega nastopanja? Ni talenta. Ne. Veš kaj, to je tako kot v športu. Javno nastopanje, komunikacija, govorenje, to je tako kot šport. Training, training, training. Pa seveda moraš imeti kaj, moraš imeti željo. Ne da te nekdo sili v to. Veš, in zato tega je tukaj iz tega mojega tudi moja, če bi tako zdaj rekel, ena od življenjskih filozofij je, dajmo probati vse stvari delati pod besedo hočem, ne pa pod besedo moram. In v javnem nastopanju veliko krat srečujemo ljudi, politike, menedžerje, ki tlele gor piše, da morajo. In seveda je potem to, ne, zagledati grozen, še huje, ne, zaposlušati, splošen vtis je pa... In tako, če rečeš v športu, se pravi, je talent 2%, glava 8%, 90% je pa trening. In enako velja v javnem nastopanju, to je veščina, to ni gift, to ni dar, ki nam ga je nekdo dal, ne? Ampak gre pa za to razliko. A imaš to željo, a hočeš, ali boš čas, ne, ne, ne. In tukaj je
Zdaj bom tako rekel, no, moja mama je bila učiteljica, moja sestra je učiteljica, jaz sem neke vrste učitelj. Največji problem, napaka ali pa, bom rekel, zgrešena pot izobraževalnega sistema. Izobraževalni sistem bi te mogel učiti ravno to. Se pravi, da imaš ti željo stopiti pred tablo, ampak ne seveda ponavljati, ampak argumentirati. Ne, a je prav ali je narobe. Ne, zakaj ti tako misliš? A veš, na koncu je vedno, why? Zakaj ti tako misliš? Dobro, se ne strinjam, ampak daj mi argumentiraj, ne, in tega ni. In tu imamo ta problem, ki ga nosimo celo življenje, ker smo podvrženi repeticiji. Daj čim bolj verno nekaj posnami. Se pravi, original imamo. Ne, učiteljca ga ve, bukle ga vejo, ne, ti pa probi to ne, ponoviti. Ne, ravno obratno, argumentiraj. In če bomo se to, ne, to je pa trening, to je pa tisto, ki treba trenirati. Ne, in bi mogli, no, saj tako jaz mislim, v šolah samo to vzpodbujati. Govorite, govorite, govorite. Ne pisati. Govorite. Zdaj, ko si to prepovedoval, mi je prišla ena slika iz severa Indije, ko sem bila med budisti in sem bila v nekem, šla sem v nek samostan, kjer vzgajajo te pač menihe njihove, budistične menihe. In pridem na dvorišče, dvorišče je bilo polno fantov, ki so komunicirali med sabo in oni imajo prav obredne geste, načine, na kjer ga nakažeš, zdaj moja, zdaj sem jaz na vrsti, je nek udarec, potem, ko drug vstopi v odgovor, on pokaže na drug način, to je cel balet in tam na dvorišču so bili v dvojicah na stotine teh menihov, ki so celo popoldne med sabo komunicirali. Dobijo neko temo, ampak to je pri njih veščina, ki jo brusijo tako dnevno. Ne? Dobili so temo in potem so drug z drugim komunicirali in to temo osvetljevali. Ne? Mislim, fascinantno jih je bilo videti te fante in tudi tako, kako je bilo žareče in ni šlo za to, zdaj kdo ima prav, kjer je frajer, ne? Ampak za to, kako se bo temo čim bolj zanimivo osvetlili iz večjih zornih kotov. No? Ja, glej, to je pa, da sem pa povedala bistvo. Se pravi, mi vedno mislimo, ne, da je komunikacija, dialog, vedno boj. Jaz moram, da je sožitje. Veš, ti moraš poslušati, ti moraš gledati. Ne? In zdaj, če si že te menihe omenila, ne? Seveda te vzhodnjaške filozofije, veščine, ne? Seveda so tudi te martial arts, ne? Se pravi borilne veščine. Ne? In jaz pravim, filozofija borilnih veščin je enaka, kot bi mogla biti filozofija komuniciranja, pogovarjanja. Se pravi, kaj najprej? Ne? Najprej te naučijo, da si zbalansiran. Ne? A veš, da ne. Pol te naučijo v borilnih veščinah, ne, da moraš biti fleksibilen. Ne, da vse čas držiš. Ne? Enako je v komuniciranju. Ne se vse čas držati. Jaz imam svojo agendo, pa sam svojo agendo. To mu zdaj pred volidom izkoz gleda. Ne? Vsak ima svojo agendo, držimo se. Se pravi, bodi fleksibilen, skači. Tretje, ne? Eye contact. Vse čas mora biti kontakt, vse čas moraš spremljati tistega drugega. Ne? In to je v borilnih veščinah ne? In enako je tudi v komunikaciji. Mi moramo imeti taj kontakt in potem tista najpomembnejša. V borilni veščini jaz uporabim tvojo moč sebi opred. Ne? Ti nekaj poveš, nekaj me mogoče celo napadaš, se ne strinja z mano, jaz moram pa to uporabiti sebi opred. Tako kot kar ne, moraš moč v borilnih veščinah, nekdo zamahne, ti se omakneš in ga položiš. Se pravi, moč, ne kdo je močnejši, ne kdo bo večji fajter, kdo me bo bolj udaril, ampak kako bom spretno lahko tvojo moč izkoristil sebi vpred. Kako bom tvoje argumente lahko rekel, haha, Maja, ravno zato, ker pa tako ti misliš,
je pa zadeva malo drugače. Ne. In to je ta, ne, kar si zdaj začela z menihi, mene, ta, itak, ta, da se ta milje, da tako rečem, tega sprejemanja, ne, neverjetno. Ne, da smo vsi zategnili, ampak dajmo se tam 200 na dvorišču, dajmo komunicirati. In dajmo uživati v tem. Wow, imaš mi kaj zapovedati. Ne. Prav pa se veš, kako je. Jaz nekaj začnem, pa drug tako izkoči, o, seveda, jaz sem tudi že tam bil, pa tako naprej. Dajmo pa jaz povedal. Ne. No. Leon, eno zelo zanimivo izjavo sem nekaj najdla na spletu, pa me zanima, koliko je na njej resnice. Pa jo bom kar prebrala. Ja, ne. Piše tako, pri komunikaciji ljudje 7% zaupajo tistemu, kar povemo z besedami. Se pravi, 7% je zelo malo načina zaupanja v način, s kjerim ti bi jaz nekaj povedala. 33% se uprejo na glas, višino glasu melodika. To se pravi nek Lotrič, ki je ima božansko žameten glas, ne, naš vrhunski, seveda napovedovalec, vrhunski glas radija, on ima mnogo več možnosti s svojim žametnim glasom, po teh statistiki sodeč. In pol je še dodano, 55% pa verjamejo govorici telesa, to se pravi način, na kjer ga s telesom komuniciraš, izraz obraza, geste. Kakorkoli po te nekih parametrih naj bi bila govorica telesa, mimika, pomembnejša od besed, pomembnejša od te barve glasu. In me zanima, koliko je na temu pač resnice. Ah, lej, prvo, kar je, ne, zdela si eno tako fino, ali pa je ta avtor tega, ne, ker nekje zmanjka 5%. Ne? Ja, nisem šla to štet. Ne, nekje zmanjka 5%. Še več. Sem, meni številke to. To pomeni, ne, da obstaja še nekaj, kar se ne da definirati. Ne? A veš, to doskrat tem teoretiki, pa te, ki imajo šnel kurze hitro, govorijo neko kinestetično komunikacijo, pa duhovnost, to si pozabila. Ne? No. Glej, kaj je res? Res je, da je bil to en eksperiment. Ta eksperiment so delali na eni ameriški univerzi. In ta eksperiment je zelo star. Ne mislim, da se je kaj spremenil, ampak ni šlo za to, ne? Šlo je samo za to, kaj postavljaš na prvo mesto. Na prvo mesto je samo 7% postavilo, kaj govoriš, logos, ne, kot temu rečemo, ne, vsebino. 38 je postavilo to, kar si rekla za Lotriča, na prvo mesto. Se pravi, glas, način govorjenja, podajanja in vse to. In tistih 55 vse to, kar vidijo. Se pravi, slika je zmagala. In to, kot vemo tudi, se pravi, za tega je tudi zmagala televizija nad radijem. In pustimo to naprej, ne, kaj vse to potegne. Ampak jaz imam eno drugo. To ne pomeni, da če ti neumnosti govoril, pa če boš dobro zgledal, ne, da si jo dobro zvozil. Ne. Ne gre. Ej, ne gre. Zatega, kaj pa ker... te sodobni influencerje, ki pride? Viš, o, v influencerjih prosim, niti besede v tem v najnem pogovoru, ker spoh ne vem, ki so to si je zmislil to besedo in tako naprej. Ne, pa kaj se hotel povedati? Ne? Da bistvo komuniciranja je picture. Je slika. In zdaj, a veš, veliko govorcev, predvsem ameriških, vedno pridajo gor, pogledajo in rečejo, let's imagine, predstavljajte si. In to je ta zgodba. Ne? Ti hočeš pri drugem, ne, neko podobo ustvariti, z besedami, z glasom. Ampak najprej si pa ti podoba. Zdaj, kako zgledaš? Kakšne, ne, kaj ljudje vidijo? Veste, ne, kako boš enmo varil, ko rekel, jaz sem pa zelo strasten človek. Ne moreš, ne? Se pravi, nekaj je skregano, se pravi, oči vidijo nekaj, ušesa slišijo nekaj drugega in tukaj, brez izjeme, vedno verjamemo oči. Vedno. In to je ta, recimo, ne, raziskava,
nek eksperiment, ki je bil narejen na enem faksu, ampak to še kar jaz verjamem, to drži. No. Če greva na besede in na veščino obbesedovanja, kar je tudi recimo pač en ta prvi nivo veščine, ki je potreben za neko javno nastopanje. Kako to brusati? Kake so recimo tvoji nasveti, tehnike, razen tega, da se berejo knjige, da se bogati besedni zaklad? Ej, to je zelo pomembno. Zabravi, besedni zaklad, besede se dobivajo skozi celo zgodovino. Tvoja zgodovina je zgodovina besed. Ejtko, ne? Ki jih pozabljamo, ki jih vse enkrat spet spomnemo, ampak bistvo je, več ko imaš informacij, več ko prebereš knjig, več ko vidiš filmov, več ko, ne vem, probaš neke citate, še enkrat ponoviti in tako naprej, tukaj potem pridejo te, ajde rečemo jim, besedni vulkani. Jaz nisem pristaš, da moraš ne vem koliko govoriti. Vse pristaš, ne, less is more, manj je več. To je tudi težko prepričati, ne, spet smo pri politiki, več kam povedal, bolj bom prepričljiv. Ampak, kar se tiče besed, še vedno pa morajo te besede na koncu ne biti pojmi, abstrakcije, ampak morajo biti v službi slike. Besede, ne, ti prinašajo, ne, rišajo, tkejo nekaj, če mu rečemo slika. Nihče si ne bo zapomnil končnih besed, definicij, abstrakcij, pojmov. Ne, če pa ti in za tega seveda moraš vedno primere uporabljati, malo metafore uporabljati, pol kakšne analogije. To je pa potem tisto, kar jaz ti rečem, tehnični suport, ne? Se pravi, ki ga ima zraven, kaj vse lahko uporabiš. Ali pa čisto nekaj, ne? Iz svojega, iz prvih črk neki narediš, besede, tvoriš. Tisto, kar je pa zelo pomembno, neke besede pa morajo biti tvoje. Se jih ne smejo vse lastiti. Zakaj? Zdaj, ker vsak hoče biti malo drugačen, nekaj posebenega, nekaj k... To je del te avtentičnosti, v kjeri smo prej. Ja, originalnost, rečemo. Jaz temu rečem, norost, bod malo nor. Ne, bod ti, ne? Ne, bod malo nor, ne se tega bod. Ampak veš, meni je najhujš, kaj nekdo reče, to ni normalno. Je super. Kje pa so merila, kaj je normalno. Kje so gabriti, ne? Kje stojijo te meje. Ne? Ampak veš, tisto, kar je meni recimo ne zaskrbljujoče, ker to zdaj izgleda tako ocenjujoče, ampak ta krčenje besednjaka na recimo, kot primer, povem, sem šla tja pa tja in je bilo ful dober, sem bila ful presenečena in potem je ful ljudi prišlo tja in je ful potem tako zgleda. Skratka, krčenje celega besednjaka na nekaj besed, s katerimi zelo različna razpoloženja, čustva, odnose izražamo, ne? In če ostajamo na te ravni, da je to ok, potem ne moramo bogatiti načina, s kjeri mi bolj natančno opisujemo ali pa sploh podamo svoj odnos, svoje doživljanje, svoje čustva med nami pa svetom. Ne? O tem govorim, koliko je pač to, ta veščina obbesedovanja pomembna tudi za to, kar bomo mi v življenju, karkoli bomo že počeli. No? Mi je všeč, da znala ta primer. Pa da ker jaz nisem, a veš, ker jaz sem zagovornik tega. Ful dober, ful. Ja, zakaj? Zdaj, ker moramo vedeti, da v teh ne, sodobnih digitalnih časih ni veliko časa. Zdaj, ne treba uporabljati zelo kratke besede
in močne besede. Zdaj, lahko sva pikolovska, pa rečemo, pa to ni slovenska beseda, pa zakaj bi uporabljali. Jaz sem načelno za uporabo vseh besed, samo da jih drugi razume. A so zdaj to iz angleščine, nemščine, italijanščine, bivših jezikov, naše bivše skupne države, ne? Tu nimam problema. Ampak, o tem, kar si ti sprele demonstrirala, je pa bistvo komuniciranja. Ti moraš ključno stvar večkrat ponoviti. In če jaz petkrat slišam ful, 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 ma, si bom to zapomnil. Lahko smo, bom rekel, zletle mal pokrovitelski, čakajte, ne moraš tako banalizirati. Ampak noter je pa skrita, bom rekel, logika komuniciranja. Tako kaj laž. Večkrat, kaj ponoviš, prej bo resnica. Dobro. Nisi pa mi lih odgovoril na to krčenje besednjaka. Koliko je to, a veš, krčenje tega bogatstva besed. Je tudi, recimo, tudi moj odnos je ta, da je popolnoma vseeno, odkot se besede ugradijo v naš jezik, zato ker ga bogatijo in s tem bogatimo zaklad in diapazon, s katerim se izražamo, ampak ko se skrči, potem se nam bo skrčil na lajke. Mislim, ja, ok, ne, tukaj zdaj seveda vedno lahko eno logiko pripeljemo čist do absurda, pa da bo pol. Ampak se kot vidiš, mladi tako komunicirajo. Zdaj, aj to... A zdaj neki zamujajo. A je zdaj to nekaj groznega. A se nismo za to borili. To pa jaz ne bi sodil. Veš to, da se vedno postavljamo v neke funkcije razsodnikov, kaj je prav, kaj ne robe, kam to pele, se mi ne zdi. Jaz mislim, da je to treba bolj razumeti kot fenomene. Fenomene časa. Enega zmešanega časa. Ali pa enega prekrasnega časa. Kaj vse doživljamo. Tudi to. Se pravi, tudi ta preskok iz analognega v digitalno, ta preskok iz ene realnosti v usporedne realnosti, da čas ni več linearen, veš, in vse to je treba zagrabati z nečim. Neki so, seveda, teoretski teksti, ne? Ok, nekaj je pa normalna komunikacija med nami, med generacijami, ali pa, bom rekel, teh, ki zdaj stopajo na prizorišče pa sceno. Ko si rekel, da je 90% bruščenja veščine, ne? Kako pa potem z glasom, če imamo barvo glasu, kakršno pač imamo, kako, s čim, s katerimi prijemi izboljšati ta del svojega javnega nastopanja. Ne? Ne bomo sicer lotreči z žametnim glasom, ampak vse en, kako pač glas narediti bolj prijeten, recimo? Kake so to prijemi veščine? Lej, tukaj imaš res te profesionalce, ki bi ti to pomagali in vsakomu pomagali, ti omenjaš lotreča, jih je kupico, mislim, jaz sem jih v svojem življenju, glede to, da sem začel na radio študent leta 80 in si predstavljaj mene čistega zelenca, star 21 let, ker sem si sam želel na tem radio študent delati in sem prvič v studiju, tako, ker sem medva tlele, mi dajo slušalke gor in jaz pregorim in zaslišam svoj glas. Mene je kap. Jaz sem mislil, to je konc sveta. Kakšen grozen glas. Ne? In ampak na koncu moramo pa ugotoviti, da ima vsak glas neko svojo lepoto. Sveto tudi meni, en te bolj všeč, to je tako, ko govorimo, kdo ti je všeč in kdo ti ni. Vsak v nekem glasu lahko prepozna neko, bom rekel, tisto, kar rečemo, privlačnost. Nekaj ti sede. Recimo, mi, ko smo štartali, ko si omenila na studiju na nacionalni televiziji, nas so hoteli posledke na govorne vaje.
groza. Pa smo se tam srečevali z nečem, ker mi smo hoteli po svoje, tam živijo, kako ste kaj, malo ljubljansko, oni pa tam, ja, zdaj bomo pa pravilno, pa bomo oblikovali glas, pa bomo držali jezik na nebo, enkrat smo bila. Zbojna smo enkrat bila. Pa smo se dobro razumeli, z vsemo in z Mlakarjevo in z vsemi, ki so potem bile velike avtoritete glasu na nacionalnem radiju. Tam se izoblikujejo. Meni je žal, da recimo se veliko radio poslušam, če vedno je na prvem mestu radio študent, do kamer nese, recimo v avto. Meni je to, kar jaz poslušam, raj kupam šolan radijske glaske v Brščane tam. Tako da zdaj sem nazaj mogoče lahko tudi sebe malo kritiziram, ne? Da nismo šli v šolanje tega. Ampak glej, različne privlačnosti, enim so visoke, všeč enim nizke, eni imajo radi malo zamolklo, eni imajo radi, ja veš, ekspresivno, malo patetike, boli me, ne. Pa pa tako, kaj bomo čakali, se pravi malo suspenza, kaj bom, potem malo zato, veš, te, kaj se je malo afnaja, ampak jaz bom tukaj tako rekel, da se, to bi jaz vedno rekel, se pravi, učite se, kako govoriti, ne pa preveč razmišljati o glasu, ker pol lahko, da ne boste več vi. Ta je zelo pomemben na svet. Ja, veš, ja. Zato, ker je tudi jaz sebe zelo, zelo težko poslušam. In mi je ravno v enem od teh podcastov, ja. Ta drugem, sem se z tonskim inženirjem ravno o tem pogovarjala, ne, o zvoku, kako mi sami sebe slišimo v svojih možganih, nastane na taka interferenca in je to čisto organsko, da ti je čudno sebe poslušati, ne. Tako da je to pomemben na svet, ne, pač da človek spusti in sprejme, kar kol že pač je. Ja, ne. Ja. A lahko še malček o te govorici telesa, geste, grimase, lalala, ker je to vizualni del, je pač ta okay, del so že zelo, rekla, pomemben. Zelo pomemben. Ja. Ampak recimo zanimivo mi je bilo pozvati te naše politike, ki sigurno imajo nekoga, ki jih dresira v tem javnem nastopanju, kako so na te okrogle mize ali pa na soočanja začeli prihajati vsi z enako držo. In to je to, da so imeli eno dlan čez drugo, tako kot šapice, ne, imajo pač psi, šapice, tako eno dlan čez drugo, držali so ti šapice na mizi, ampak imel si 10 politikov čisto različne provenjence in vsi so enako sedeli, vsi so imeli enake drže. Se pravi, zakaj to, skratka, če mi lahko pač razložiš, kako, odkot so bili natrenirani in zakaj naj bi bilo to učinkovito, da se tako držijo, ne? Ampak kakorkoli malo več o tem načinu, na kjer ga nekdo ustvarja verjetno to vizualno prezenco, kako ga drugi vidijo. Ne? Ok. Tukaj bom šel v 3 smeri. Prva smer je, se pravi, nekaj je, kar mi vidimo po televiziji. Se pravi, televizija, kamera, ima svoje zakonitosti. Se pravi, kaj tam pomeni? Ne smeš jeti pred brez, ne smeš tukaj ven jeti, se pravi, moraš tukaj obdržati, če se le da, ne bi tako. Mislim, to je ena kupica takih stvari, ki jih lahko slika kaznuje. Če smo v živo, pred publiko je dovoljeno tako rekoč vse. Ti se lahko hodeš, sprehajaš, mahaš, kakor hočeš. A je tako, ne? A to je, če je predavanje, recimo? Če je predavanje, ne? Tako, če je pa kamera, je pa že, jaz bom temu rekel, nekaj drugega. Zdaj imamo pa to tretje, ne, igranje vlog. Zdaj, nenadoma pridejo politiki do tega, da bomo zaigrali vloge. In ponavadi ostanejo, ne, pri učenju, če bom rekel, da je to abeceda, pridejo do C. Razloži več. Se pravi, jaz trdim,
da bi moral politik ali kdorkoli, ki je odločevalec, ki more to sporočati, bi moral jeti skozi resno šole, bom rekel, komuniciranja. Od A do Ž, ne pa od A do C. Daj mi dva trika, povej mi dva to. Aha, tole, roke takole, ne, malo naprej nagnen, ne, kravata, pa smo. Ne. In tukaj se ponavadi konča. Jaz, ker sem pač kar veliko tudi s politiki delo, lej, ti lahko povem, večina jih misli, da s funkcijo pridejo tudi vse znanja in veščine. To ne moraš verjeti. Vse znajo. Naenkrat, ko dobiš pozicijo, minister, predsednik vlade, predsednik, pride to kar zraven. Ne? V paketko dobimo. Ne? Potem seveda so užaljeni, če jim kdo kaj reče. Potem vedno monopolizirajo govor. Vse sem na poziciji. Ne? In pa seveda, ne, do česa pride, to, kar je najhuje, ne, da se okoli njega naberejo sami oportunisti, ki ga hvalijo. Jaz dober vem, za polovico politikov, ki zdaj le gledamo po televiziji, da ljudje okoli, wow, kako si bil super, wow, kas ga razbal, wow, ne. Bila je pa ena revščina. Ena taka, pa nekaj prav tisto, kar rečeš pa, halo, a to je vse, kar znamo. To je vse, kar imamo za pokazati. Zdaj, to je, veš, to je problem. Recimo ena anekdota, ne, iz, ne, teh, ki ni več, o njih lahko govorimo. Ne. Ana Nuša Knižević, ki sem jo že omenil, je veliko delala z Janezom Drnovškom. Janez Drnovšek je bil, kar se tiče neverbalne govorice, bomo rekel, kamen. Limona. Kamen, ne. In potem sva medva dost debatirala, kaj narediti z njim. Ne? In prvi predlog je bil, naj te svoje viseče roke naj spravi takole. In potem, ne, če se tisti ne, skratka, če se spomnite, in naj govori takole. Ne? In kaj je bil problem? Ne? Da mi, ko smo ga gledali, ker to ni bilo njegovo naravno. Ni bilo. Ne? Mi smo skozi cvikali, da ufalil. A veš, da ne bo, da ne, nekaj to ni tvoja. Ne? Potem je bil nasilj, pa dejmo ga mal, naj se malo nasmeji. Ne? In potem on, ne, če se spomnite, njegov tak nasmešek. Ne? Se pravi, probalo se ga je dati v neko, bom rekel to, neverbalno govorico spraviti, ki ni bila njegova. A veš, tako kot recimo Jimmy Carter je najbolj znan primer iz zgodovine, tak šolski primer. On je bil čisti antitalent za neverbalno govorenje. On je znal niti roke dati. On je nekaj znal, viš, nekaj reči, jaz, ne, on je kako, ne. Ja, viš, in kaj se je pa zgodilo, ne, da so te njegovi svetovalci rekli v redu, dek, če jim pa tako bomo dali pa mi te režijske opombe. In potem seveda, veš, tako, kaj vsi veliki, ne, pa nas to dobro vlada, Janez Janša, branje iz teleprompterjev, ne, trotr bobnov tekst, mi vsi mislimo, kako govorijo iz glave, ampak v bistvu imajo vse napisano, so mu noter dali, dvigne desno roko, poglej levo, nasmej se. In seveda, kaj so na koncu, on je to zares vzel in kaj je bil? Ne, in kaj je bila, ne, vtis je bil, da je on lutka. Kada ga eno leče. In pa smo rekli, veš kaj, ne bomo te več silali v to, tvoja neverbalna govorica je takšna, kako smo se potem tudi sprijaznili z neverbalno govorico Janeza Drnovška in je začela neka karizma se ustvarjati. To pa lahko za nazaj vsi priznamo. Ki je prišla ne od neverbalne govorice, ampak mogoče tistih 5%, ki jih prej si spustila. Ampak to sem te tudi ja ravno to hotela vprašati med veščino, ki jo pridobivamo in med to avtentičnostjo v bistvu moramo nekako neko ravnotežje, neko skladje najdeti. Ne? Recimo,
v pianistiki je nekdo lahko izjemno izbežban tehnično. Ne. Ampak če ne vtisne še tisto nekaj več v vsako dotik tipke, tisto nekaj več, ne bo razvil pač čudovite glasbe in zvoka. Ne. Se pravi, to neko ravnotežje je verjetno zelo ključno, če ne postanemo ravno to, te lutke, te nenaravne strukture, ki pač odbijajo namesto, da bi še bolj privlekali. Ne? Ja. Tukaj si napeljala v dve smeri. Eno je ta poteza več. Ki vsak, ne, ki ne veš od kje, ampak je lahko čist nekaj malega. Ni treba, da je to neki fireworks, ne, ognjemeti. Ne? Nekaj čist malega. A veš, to je, ko sem bil tudi dal se v advertisingu delo, pa to vem. Eden je znal z eno črto vse narediti. Eni so pa lahko, ne vem, za računalnikom bili cel teden, pa tega niso. Se pravi, to je ta poteza več. In enako velja tudi v komunikaciji. Ena poteza več. Se pravi, to je ena stvar. Drugo, ne, zdaj, a veš, to ravnotežje, kaj sem, pa kaj sem se naučil. Uh-huh. Lej, vse, kar si se naučila. To je res, ja. A veš, that's the point. Spravi, tukaj ne moramo reči, nekaj je priučeno, nekaj je pa avtentično, izvorno. Ne, vse je priučeno. No, mogoče, da na drug način to zaobrnem, ne? Da bom mogoče bolj jasna, kaj govorim. Recimo, zdaj le imava midva nek pogovor. Ne? Seveda sem se jaz na ta pogovor nekako pripravila, ga strukturirala. To se pravi, to je tisto, kar se pripravaš. Ampak ko vstopam zdaj v pogovor s tabo, spustim to iz rok. Ne? Lahko bova šla po tistem neki strukturi, ki sem jo pripravila, mogoče bova pa naju bo odnesla popolnoma ja. Drugam. A veš, tako da... To je pa bistvo. Strukturo moraš imeti. Moja boja, ne, mi največkrat reče, ti si rojen strukturalist. Ne, ja, strukturo, jaz verjamem v strukturo. Zdaj, ti moraš imeti strukturo, a se boš držal, a boš šel točno tako, kot si, ampak to je struktura. Recimo, vsi imajo eno strukturo v PowerPointih. Uh-huh. Ne, PowerPoint ni zato, da bo Tom Benga več ne fascinira. Kakšne slikce, pa ne vem kaj. Ampak zakaj? Vsega, da je ena struktura, ne? Da se nekam nekaj razvije, ne? Kot bi ne, od prvega, bom rekel, vretenca do zadnjega vretenca lepo šli. A bomo preskakovali? A bomo sploh prišli do konca? To nikoli ne vemo. Veš, jaz recimo, moj rekord je, da sem imel 4-urno izobraževanje, imel sem enih 30 ljudi, imel sem na temo komuniciranja, prezentiranja in vse tako naprej, imel sem pripravljenih, mislim, da 88 slajdov, pokazal sem dva. Ker se je to razvil. Ja, a veš, kar je šlo. Se jaz sem najverjetneje, ne, ko sem bila sam te dva slajda, jih zikr saj še ene polovice povedal, pa jih nisem pokazal. Ampak zakaj ti hočem reči? Eno strukturo pa moraš imeti. Ne? In jaz sem vedno, ne, gledaj, tako kot si mi ti poslala, jaz imam tle kupico stvari napisanih, še nič nisem od tega povedal. A ne? Ampak to je tisto, kar rečemo. To je zapik. To je zavarovalna polica. In zato ga tudi jaz vedno rečem, ko greste na intervjuje, kamorkoli, ker bo, ali pa na sestanek, imej zavarovalno polico seboj. Imej strukturo. Ali jo boš uporabil, ne, ampak moraš jo pa imeti. Imej strukturo. Ko jaz učim, ne, te koučam, vedno rečem, ne odpret ušče, ne veste, kaj je zadnji stavek. Ker ga se v te zgubil. Ali pa ga morate imeti le napisanega. A v te prišel do njega, ne? To mo pa videl. Ampak vse je pa verjetno potrebna neko spontanost, neko zaupanje tudi sebi, da spustimo to strukturo, da nismo togi. Da, ne? Ma ja, lej, kaj je bistvo? Kaj je bistvo komuniciranje pa javnega nastopanja pa tega strahu pa vsega? Ja, z tega, ker imamo vedno dva tista kamna, ki sta takole nad nami. Prvi
kamanja, joj, kako me pa vidijo, kašen vtis puščam, in drugi kamen, joj, da ne bom povedal kaj narobe. In ti dva kamna sta tako, to sta taka, kako bi bila dva obtežilnika, ki te toče, ta veš čez dan, strah pred napako, ne vem vsega, jaz seveda ne veš. Pa tudi povedati ne moraš vsega. Se ne moraš vsega povedati. In tukaj se moraš pač potem odločiti, kaj to bo. In tam ni prav narobe. Je samo zanimivo ali pa ni zanimivo. In jaz kam tako, ko si govoril, kako, ja, lej, samo vprašaj, a je to za koga zanimivo? A je saj za enega bilo to zanimivo? Če ni, pol je nekaj narobe. Kaj pa recimo izražanje čustev, a veš, ko se to direktno, neposredno izražanje čustev v nekem javnem nastopanju ali pa sploh na televiziji, soočenju ali karkoli. Čustva so lahko izjemno, izjemno manipulativen poligon. Ne? Lahko ti izražaš empatijo, lahko pa z jezo, pa z gnevom. V bistvu hujskaš, manipuliraš nekoga, da tudi pri njemu sprožaš enako videnje, kot ga imaš sam, ne? Recimo, ali pa enako obsodbe, zavračanje. Ja. Recimo, ne? Tako, mislim, da je to en poligon, ki se ga lahko izkorišča na pač manipulativne načine. No? Le, kar se tiče moje, le, kredo je zelo jasen. Show your emotions, pokaži emocije, pokaži strast. Ne? Veš, mene, če vprašaš, sta dve ključnje. Eno je optimizem, pa drugo je strast. To mi pokaži. Ne, a me zdaj zaradi tega, ki zmanipulirala, ne, me pač briga. A veš, jaz celo mislim, da je vsa komunikacija manipulacija. In ne vidim nič groznega, ker ti nikoli ne moraš celote zagrabati. A veš, ti, ki pravijo, ne, ni povedal celotne resnice, sej ne moraš. Ne, se pravi, je neka manipulacija in moramo je imeti tudi manipulacijo, kdaj tudi v tem pozitivnem smislu, ne samo, da gre vedno za zavajanje, da gre vedno za nekaj, če mora se reče, hočem te okolj prinesti. Ne? Lej, drugi moment, ki je zelo pomemben, pa je, a veš, da se ta čustva, pa vse to dogaja na enem nivoju, ki ga ne moreš razložiti. Nam se veliko krat zgodi v privatnem življenju, ko nekoga srečamo, da potem na vprašanje, kako se ti pa ta človek zdi, ja, veš kaj, nimam najboljšega feelinga, nekaj me mot, nekaj mi ne štima. Kaj ti pa ne štima? Ja, ne vem točno, ne, ampak nekaj mi ne znese pri njemu. Ne. Kaj je to? To so to. To so to, kar se ti, ne, kot receptor, ki sprejemaš vse signale, se veš, ti vdajaš, ko menila, začneva komunicirati kopico teh signalov, neverbalnih, verbalnih, tudi zvoki, vonjave so zelo pomembne. Kako je to pomembno? Mislim, koliko neposrečenih, bom rekel, komunikacije, ki nekdo ne diši tako, kar si ti želiš, oziroma te to celo moti. Ampak bistvo je točno to, da mi natančno ne vemo, zakaj nas nekaj moti, ne znamo razložiti. Nimo, jela, sej čist, ja, pa sej fejst, pa sej je pametna, pa vse, ne znamo pa razložiti. In to je to. Tukaj so emotions. Ampak ne te na prvo žogo, ne, introvertirano, ekstrovertirano, happy, sad, ne, to, kar poznamo, angry, jeza, ali pa, ne, calm, ne. Na enih drugih nivojih se še dogaja. A je to, če te razumem prav, je to povezan s to neko našo psihično kondicijo, recimo, koliko je nekdo umirjen v sebi v smislu, da ima stabilno samozavest, samozaupanje, samospoštovanje, skratka, da je, kako bi rekla, nekje celovit, ne? Pomeni, da je v psihični kondiciji in to verjetno tudi žarči, ne? A je to pomemben del, verjetno je. Da, veš kaj, to je tako, kot kar v športu. Dončič ne more vsak dan igrati enako, recimo, ne, ker zdaj ena taka. Pustimo bolj krute športe, ampak tukaj pač tako, ne, se pravi, malo je dnevna forma, seveda pa ti moraš za to dnevno formo nekaj stvari narediti.
Prvo, kar je, moraš biti spočit. Se pravi, če kdaj, ne, imaš kakšen nastop, intervju, ne smeš imeti prej 5 sestankov. Pa ne vem, pa je če laufat mali maraton prej ali kaj. Ne? Tega ne moraš. To ne gre. Ne? Se pravi, to je čista, bom rekel, ne, ta fizični del. Drugo je pa lahko tudi sam poskrbiš za take stvari, kot je. Da prej ne piješ alkohola, ne piješ kave, ne piješ gaziranih pijač. Ne? Kaj, potem, kaj se ti začne? Začne se ti dogajati, veš, da ti zmanjkuje glasu, suho grlo, pa ne veš, kaj bi. In potem se ne ukvarjaš več za vsebino, pa kaj boš povedal, ampak sam razmišljaš, daj bo konc. Kako končati? Ja, ne, dej, nekdo mi ne pomaga. Ne? In tu pa lahko tudi sami kaj naredimo. Tretje pa je, seveda, to pa vsi coachi, vedno svetujejo, dajte neko pozitivno vizualizacijo, dajte glavi te pozitivne impulze. Ne? In tukaj imam jaz eno svojo lastno štorijo, ki so me enkrat povabili, da kao bom mene slovenske smučare malo v roke vzel. A veš, mislim, a reprezentanco, moško, žensko, pridejo k meni, vsi tam. Ne? In pol, nasem ni dal, tudi Tina Maze je bila, Tina Živa. Se pravi, vsi, ne, tiste krat, to je bilo tam enkrat leka 2-5, 2-6, 2-7, nasem jaz. In pol sem jaz z njimi res delal. Ampak na začetku sem jaz vprašal, kaj vi razmišljate, ko se vržete dol po progi? In kaj se je zgodilo? Zgodilo se je, da so potem, ko sem jih malo provociral, same negativnosti mi govorili, da nam padla, da nam prepočasna, da ne bo razrita proga, da ne bo slaba vidljivost, da ne bo difuze. Halo? In sem jaz rekel, pozabite to, dajte vi razmišljati. Pozitivno razmišljate, kaj boste v cilju rekli kot zmagovalci. In seveda veš, kaj je tole bilo. Tako so bile ženska reprezentanca, kjer je bila Tina, ki je že zmagala, tukaj pa moška, ki jih polovico ni videlo drugega teka že 2 leti. Jaz pa njim plozam o zmagah, ne, v tem pozitivnem approachu. In pa sem tudi dosti z njimi delal. In kaj sem bolj ugotovil? Da je tudi kompleten ta trenerski drill bil, kaj ne narediti. Ne kaj narediti, ne če, ampak česa ne. Ne drži se nazaj, komanda bi mogla biti, pa drži se naprej. In tukaj je ta ključen, da tudi mi, ko gremo, ne, na oder, pred kamero, začnemo o tem razmišljati, o negativnostih. Joj, kaj pa če sem zmotila? Joj, vsega pa ne vem. Kaj me bo pa vprašala? Ne? Tega pa ne vem. In pa se to, in te ta negativnost te tako prežame, da ti ne več nič pozitivnega ne znaš povedati. In se samo v alertu, sam da me tega ne vprašajo. Ampak to je del te psihološke kondicije. Ja, seveda. Ja, recimo, ti ga moraš, ja, veš, ti moraš biti pozitiv. Ne? A, veš, recimo v enem od pogovorov sem, ker sem, je bil pač tak dan, je nastal, da je bilo precej zelo nenadejenih, težkih situacij, sem prišla na pogovor res utrujena. Ne? In sem v enem trenutku me je prežela ta zaskrbljenost, kako boš, ker bo pozornost padala. Ne? Mm-hmm. In takoj zatem se je drug glas oglasil. Samo osredotočena bod na zadnji stavek, bo že nekako speljala. Ne? Ampak v tistem trenutku je pač možgani so proizvedeli neko pozitivno podporno misel. Ja, veš? Ja, in to je to. Ne? Ampak to je del psihične kondicije. Veš? Ker če bi bila v neki slabi koži, celostno, pa ne bi tega stavka sproducirala. Ja, veš kaj, glej, mogoče je treba, da bom bolj jasen, sploh razumeti, kaj pomeni trening v javnem nastopanju. Ja, prosim. Ja, to ne pomeni, da se ti učiš kaj na pamet. To ne pomeni, ok, vse je fino, da greš pred ogledalo. Vse je tudi fino, da se kaj posname. Zdaj je to tako enostavno, včasih to ni bilo tako enostavno, kot je zdaj. Nastaviš mobitel, pa se posnamaš, pa vidiš. Čeprav ben noče sebe gledati, to je tako. Ne, a veš, kaj se dela? Ti vadaš ves čas v glavi ob
najbolj banalnih stvarih, ko je gužva na avtocesti, ko čakaš, ne vem, lift, ko čakaš nekje v vrsti, ko si nekom zmenan, pa namesto, da se ukvarja s tem, koliko je grozen, ko zamoja, daj ti mal, daj mal v glavi treniraj, kako bi nekaj povedala, kako bi nekaj argumentirala, kako bi neko stvar na drugačen način povedala, kjero zgodbo bi uporabila, veš, ti moraš imeti ves čas nekaj, pa kjero anekdoto, pa kaj svojega življenja, in to je, in tukaj je treba, in jaz vedno rečem na tem svojim, ki jih pa naj dobimo, ja, lejte, ko se peglete domov, si rečete, kaj je bilo pa danes najbolj zanimiva zgodba, pa je ponovite še enkrat v mislih, in če te vsak dan eno zgodbo dodal, jih bo v enem letu, ne vem, 200, 100 jih boste bo nezanimivih, 50 jih boste pozabili, od tistih 50 jih bo pa 30 ostalo. In če bo 30 ostalo, sta zmagovalce. To je ta trening. Ne, mi vedno mislimo, da je trening samo, ne vem, da prijete k meni ali pa k enemu trenerju, ali pa da se gledate, pa da vas drugi vidijo, pa ocenjuje. Ne, trenirati je treba skozi pri sebi. To je trening. Se pravi, je to tak arzenal, ja. V katerega vlagaš municijo, ki jo potem uporabiš, takrat, tako, kot besedno zaklad. Ne? A veš, z gledanjem, poslušanjem, branjem, zbiranjem informacij. Tako pride in to je isto. Viš, tukaj so Sarajevčani, Bosanci so mojstri tega. Ne? Ko priješ v Sarajevo, to je pač mesto zgodb. Ne? Že taksist začne pripovedovati humorne zgodbe in to je prav mesto zgodb. Ne? Ta del socialne veščine je izjemen tam. No? To, kar si pač tudi prej govoril. Kaj pa trema vse in kako se osvobajati treme? Ne? Tudi recimo igravci, gledališki igravci, ki so izurjeni na odru vsak teden, ne, pač nekajkrat, no tudi oni govorijo o tem, da je to nekaj, kar jih ni zapustilo, veš, kar jih spremlja, kar ni nekaj, kar potem odložiš zato, ker počneš to 20 let. Ne. Saj del njih tiste, s kjerim sem jaz govorila. Ne. Jaz se absolutno strinjam. Ko sem medva z Bojano vodila studijo Ljubljana, pa v tem Studio City, po enih treh letih grem jaz proti studiju, mi smo delali v studiju 4 na nacionalni televiziji in srečam eno, ki že dolgo bila na televiziji, bom kar imenoval, Majda Širca, pravi, ti, Leona, zdaj le bote pa imeli oddajo. Ja, lej, čez 10 minut štartamo. Ne? Ti, a imaš kaj treme? Veš, tako pomislim, rečem, ne. Pa ona pravi, pa nehi voda to dajo. Zakaj? Zakaj? Zdaj, ker ti je to služba. Zdaj, ker ti ni to več passion. A veš, jaz tudi, ne, ti moraš imeti neko vznemirenje. Ti moraš to imeti, ne. Če moraš, ne, nimam treme. Ne, pol je nekaj narobe. Jaz tako rečem, zelo red svojim, ne, ki tako pridajo na odr. Ne, rečem, lejte, če se na odru, pa ne čute nobene ga vznemirenja. Vznemirte se že zato, ker tega ni. Nekje narobe. A veste, vi ste tam za tega, da ne, da neki, da bo neki zletel ven, a veš, tista, ne, znana, ne, kaj je komunikacija, komunikacija, so metuli, te metuli imamo tle notri in dajmo jih spustiti ven, da bojo šli med ljudi. A veš, to so te, ne, ampak dejstvo pa je, če tega ni. Če tega nekega adrenalina, nekega vznemirenja, nekega pričakovanja, ne, pa ok, dobro, bomo še tole vdelali, koliko imamo časa, kjer intervju imamo, 8 minut, bomo tam z enim naredili, ja, pa rekel, hvala za pojasnila, pa konc. Ne. Se pravi, je treba, veš, in jaz sem pristaš treme. Trema more biti, ampak se pravi, jasno, ne sme biti pa strah. Ne sme biti pa tista, ne. Zaviralna, ne? Ki začne blokada, konc je, glas se trese. Se veš,
Pa imate pa kupico teh trenerjev ali pa priročnikov, ki vas učijo, kaj ja, kaj ne. In na koncu je še tista zadnja, če že ne morete pomiriti, pa pa 6-3-6, ne. Dihite, izdihnite, ne mislite nič druzga. Ej, to je, ampak glej, treba malo more biti. Jaz sem tukaj pristaš, ne smeti biti vseeno, ne smeti biti to en job, ne smeti to biti. A veš, tudi lej, tole danes, kaj mi dodelamo, meni to ni kar tako, bom kar pršel. Ne. Sem isto, lej, vse to, si probo predstavljati, kako to zgledali. Veš, in more biti, ne, ker če tega nabojani, to je isto kot v športu. Če si čustveno in to je sprazno, ne boš nič naredil. Če tam ni fajterstva, Mislim, jaz znorim, ko slišam, ja, bo kar bo. Dali bomo vse od sebe. Pa meni se, ne, se, mislim, ne sam men, po moje vsem. Ne. Kakšne izjave so to? Ne. Ne, tam je mogoče, bomo šli na zmago. Kaj ne vem, ne. Tako da, no, tukaj mislim, no, da je ta, če tega predpogoja te, ni, ne, veš, pa ne, isto, kot sem na začetku rekel, veš, če nimaš te želje, če ni to, jaz pa hočem nekaj povedati, nekaj skomunicirati, nekaj deliver, ne, se pravi, nekomu prenesti, ampak joj, moram, joj, zakaj greš v studio? Ja, kar so me poklicali, nekaj je narobe. To veš, če jaz koga učim, ne, ki gre tudi na televizijo, pa to, prečem, zakaj pa greš tako? Ja, povabili so me, ja, nekaj je narobe. Vi morate imeti en drug razlog. Ne zdi, ker so vas povabili. Zakaj sem jaz danes prišel? Ne zdi, ker sem me povabil. Zdi, ker mi je fajn povedati neke stvari, ki jih jaz živim, ki se mi zdi, da mogoče, če je ena nekomu koristila, smo na konju. No, vidiš, meni je tudi to vrstno znemirjeno, bilo vedno drive in mi je tudi vedno ostal, ne. A veš, ko sem novinarla in sem pisala, nisem imela pred sabo nobenega, ne, pač pišeš, ampak vedno sem imela nekega fiktivnega bravca, kjer mu sem pripovedovala zgodbo in je bil to oseben odnos, to ni bil abstrakten odnos, to je bil zelo oseben, nekdo bo tam šel v trafiko, dal denar in tisto zadevo kupil, ne. Skratka, neko, recimo, odgovornost, spoštovanje do človeka in predvsem ta oseben odnos, da pripoveduješ za nekoga. Potem se pa takoj seveda pojavi, kako pa pripoveduješ, tako da te bo on razumel, ne, se pravi, in to so zelo različni ljudje in tako pride potem v bistvu to bogatstvo, na kakšen način se potrudaš, da tisto, kar daš od sebe, daš čim bolj kakovostno, celovito, jasno in tako naprej. In to je meni drive. Še vedno. Ta imaginarni nekdo, ki mu z nekim pač znanjem, veščinami, ki jih imam, ali pa z možnostjo, ki jo imam, se nekdo drug bi lahko tudi v tem stolu sedel, prenesem neko znanje nekim ljudem, ki pa mogoče jih bo pa to oplemenitelj. In to je to, kar je ono, yes, ne, ta drive veselja. Ne? Ja, absolutno. Ampak en more biti, ne, kakor sem te razumela. Ja, glej, nekaj časa je veljalo, ne, za ta tudi, kako se treme znebiti, pa tako naprej, ne. So bili na sveti, recimo za moške, pridete na odr, vidite publiko, zberte si najbolj privlačno, prikupno osebo nasprotnega spola in dejte si jo predstavljati golo, ne, to vas bo, ne, zadrajvalo, ne, da bi te pozabili na tremo, pa vse tako naprej, ne. Jaz v to najbolj, ne, mene bolj dravajo tisti, ki pridejo na oder, pa vse probajo nagovoriti, ne samo enega, eno, pa sam eni govorijo, a veš, ne, to se doskrat vidi, ne, ta osredotočenost, ne. Tako da, mislim, veš, zdaj, kaj koga drava, ne? Jaz bi si želel, da bi nas vse drajvala komunikacija v smislu, da hočemo nekaj zvedati od drugega. Ne sam sami govoriti, ampak zvedati od drugega. A znamo biti poslušalci. To bo vsak priročnik, vam bo najprej, ne vem, na kateri strani napisal, v bistvu komunikacija je poslušanje. A znamo sploh to? A sploh znamo?
to še v tem času, ne, ki je tako hektičen, poslušata se samo, trudimo, da bi svoj glas. A veš, to je... Je seveda dokaza, da imam jaz prav. Vsi te, te novi mediji so točno to. Jaz bom povedal, jaz bom tvitnil, jaz bom dala na Instagram, jaz bom na Facebook, ne, jaz. Ne, pa kaj pa drugi? Drugi me zanimajo. Ne, in v bistvu komunicirane po moje bi itak moralo biti to. Ne, a veš, da smo bogatejši za misli drugega. To je bogatstvo. Misli drugega. Ni nujno, da se z njimi strinjaš. Ampak je pa fajn jih slišati. Absolutno. Sem zato je tudi zopet potrebna neka toleranca in sprejemanje tega, da so drugi ljudje drugačni od nas, da imajo druge vrednote, druga predpričanja, druge poglede. Mm-hmm. Sploh zmožno sprejemati, da svet je drugačen od tebe samega. Ne? Mislim, da tukaj že kar precej stvari pade. Ne? Absolutno. Ne? Absolutno. Ja. To me še zanima. Pri kakšnih zelo veščih retorikih, ne? Se pravi te, ki so res vešči, ubesedovanja in javnih govorov, ne? Je nekak premor zelo pomemben integralen del te veščine retorične, ki je lahko v smislu neke zgodbe, nečesa humornega, nekih takih vložkov, s katerimi zgodbo oplemenitmo, sočasno damo pa poslušalcu premor ali pa tako, da vdahne, ne, med te gostoto enih informacij. Je to del tiska, kar si prele govoril, kako vsak dan naj bi eno zgodbo zanimivo shranil, ki jo bomo potem uporabili in je to del tega? Lej, jaz sem v komunikacijah od leta 80. Prvi trening javnega nastopanja sem naredil leta 92. Ne, takrat sem bil še voditelj na nacionalki. Ti si bilo celo tako, spet, ko smo prej v morali, pa etiki spraševala na začetku, ne, ko je prišel Francis Vr do mene, če bi treniral enega direktorja, bilo moje prvo vprašanje, čakaj, jaz bom zdaj nekoga učil, kako bo k meni prišel nastopati. No, se to spodobi, je to sploh sprejemljivo, mislim, to nekaj ni. Prav, in takrat sem potem rekel ja, ker sem takrat sprejel, da smo mi v bistvu kot neki odvetniki. Mi imamo neka znanja, recimo, in če ta znanja komu koristijo, v redu. Seveda sem nekaterim tudi rekel ne. Nekje je ena meja. Jaz celo tega, ki sem takrat treniral, se lahko zdaj povem, je bil pač direktor Hita, on je bil celo vizionar, a je bil lump ali ni bil, ki je šel pa tudi sedeti, to se ne spuščam, ampak smo v, ne, bom rekel v enem, mi smo v eni taki situaciji, jaz rečem, ki proizkušamo braniti, ne, dati neko svoje skills, neka znanja nekomu, ki mu bodo na koncu tudi koristila. Zdaj, veš, ključno vprašanje, ki si ga jaz tudi vedno, ne, moram reči, da sem si ga celo takole nekje zapisal, ampak ne bom zdaj iskal. Ne. Lej, bom zdaj tako rekel, ne. Zabravi, jaz sem v praksi komunikaciji 40 let. Moja knjiženca strokovne literature, recimo, zdaj sem jo dal firmi drugi, recimo, da je bilo enih 600 knjig. Bil sem na mnogih izobraževanjih in New York, in Brusel, in London, in tukaj pri nas. Se pravi, ne, kopico nekih zelo pametnih ljudi, sem poslušal, bral in to naprej. In na koncu sem prišel do ene zelo preproste formule. A jo lahko poveš? Ta preprosta formula je, pri retoriki, govorjenju, so pomembne samo tri stvari. Pika, pauza, vprašaj. Zakaj to zdaj govorim? Ker sem ti o pauzi spraševala. Se pravi, delati moramo kratke stavke.
delati moramo premore. Ne zato, da se boš ti zdaj spočila, ampak zato, da ustvarjamo pričakovanja. Če jaz rečem, prosim, Maja, samo eno stvar si zapomen. Je zdaj lahko ta tišina, tako dobro, da že kar malo boli, ampak kdi čakaš na to eno stvar? Zdaj le s tem tempom, ko si govoril, se mi je meni pozornost povišala. Točno ne? To. Če pa znaš na koncu še vprašati se retorično, kaj je tisto, kar je ključno, pa potem odgovoriti, si pa dobil še malo več poudarka. Tako tudi jaz, recimo, ko učim, pa pravim, dejte probati ta tempo dobiti. Ne govor, mi pri nas, v naši firmi smo to. Kaj hoče narediti naša firma? Kaj je naše poslanstvo? Ne naše poslanstvo je, da služimo, ne vem, zdravje ljudi. Kaj je naše poslanstvo? Zdravje. Je pa odgovor. Ne? Vsi čakajo, kaj bo sledilo. In to je to, da se vrnem na tvoje vprašanje. Pauza. Premolk. Tišina. To je ključ. Problem je edino, da se vsi tišine bojimo. Vsi, ki so v studiju, kjerkoli, ki so na odru, se bojijo, če bo tišina, bo publika zbežala, bo publika si misla, zgubil se je, ne ve kako naprej, dajmo mu pomagati. Če pa znaš pauzo, tišino, uporabljati za to, da dobiš pozornost, si pa zmagovalec. In to je tisto, kar Če me vprašaš, je ključ. Je to in za tega je tudi v moji knjigi eno poglavje, ker noter je 10 poglavi o komuniciranju, tišina zmaga. Ampak, a je to ta ritem, ki si na začetku njim govoril, ne? Je to to? Evo, to smo pa zdaj tam, kjer jaz pravim, ne, da ritem je komuniciranje. Govor je ritem. Če pa začnemo 5, smo pa na popu, to pa ni več. Če bomo imeli pa ritem, bojo pa drugi zaplesali. Ne, ker je tako zelo, nekje pač, conversation, kaj ima v korenu. Plesati skupaj. Ujeti skupen ritem. Veš. Zelo dobrodejni na sveti. Se pravi, ritem, premori. Vrnila bi se pa samo malo še na tretjo, ki se ga nekajkrat omenijo, to je pa ta neka pozitivna vizualizacija. Mm-hmm. Veš, ki jo zdaj zadnjih 10 let v tej New Age literaturi ogromno tega pač skozi poslušamo, ne? Ja. Ampak recimo jaz sem imela tudi to izkušnjo v 80-ih, ki je prišla čisto spontano iz mene same, takrat ni bilo niti ne New Age-a, niti nobene te literature. Namreč na faksu, v prvem letniku, ko so se začeli spiti, na filozofski faks sem hodila, sem šla pred prvim izpitom, ko sem bila v stiski očitno malo, ne? Prvi, ja, veš, tisk, kako sem odreza. In grem jaz pred izpitom, ki bo ob 8 zjutraj, se vzpnem na grad. In nekje nasred te vzpetine obstanem, gledam Ljubljano in se zazrem, češ, le koliko je svet mejhen, ne? Mm-hmm. Pač vse je tukaj na dlani, pod tabo, ljudje spijo, prebujajo se, nekateri odhajajo že v službe po opravkih in karkoli. Ampak tako, predstavila sem se v eno stanje očitno, da niso stvari tako zelo usodne, ne? In potem v tem miru odšla na izpit in vse sem seveda zelo odlično opravila. In sem potem šele naknadno ugotovila, da je bil to en tak spontan način vizualizacije oziroma tega, da se prestavaš v tisto vlogo zmagovalca. Ne? Svet imaš na dlani. Ja. Ne? A veste, to je tist, kar sem jaz prej govoril. Ne? Dejte se uživeti v cilju, že videti, kako te na koncu dali izjavo, da ste zmagovalci. Pa se to tudi vsi coachi, pa vsi, ne, literatura, vizualizacija, varnost,
pa vse to, kar imamo radi slišmo, ne, da se počutimo varno, da nismo kasrne na jasi, ker vsi streljajo na nas. Ne. Ampak pri tem, ko govorimo o teh vizualizacijah, veš, sej na koncu ne gre za nič drugega. Veš, komunikacija ni nič drugega kot prenašanje moje slike k tebi. Ne. Se pravi, čim bolj originalo. Ne. In če hočem jaz imeti prepričljivo sliko, ki jo bom tebi predal, ne, mora biti zelo dobro tle noter že zasidrana. In to je to, v trenutku, ko sem jaz zasidran v to slikov, ne, potem ni nobenega problema, pol ni več misli, da ti ne bo uspelo. In jaz seveda vedno rečem, lejte, dajte jeti v fazo, ko ste bili otroci. Kaj je bila ključna beseda? Igra. Dajmo biti malo razigrani, dajmo se igrati. Mislim, ne, pa imam pa še te, ne, mislim, pa toliko malo smo tukaj, tle smo na obisku, vse naše življenje, ne, trajanje je toliko kratko, pa mater, ne si ga tako otežiti, ne tako trpeti, ne, okaj, vse so lahko razlogi, izgube, takšne ali drugače, ampak veš, mislim, recimo, meni se je najboljša stvar, ki se mi je v lajfu zgodila, ne, če ne govorimo, ne, boja, ne, je to, ko me je nekdo odpustil iz službe. Najboljša stvar. A veš, da takrat, ko sem pa to doživel, ko mi je pa rekel, ne, takole, ko mi je pa rekel, se lahko povem, to je bilo natanko pred 20 leti. Takle čas pred 20 leti. Odpuščen si. Oh, podrese svet. Na koncu sem gotovo, da je bila to najboljša stvar. Pa sem se pa vprašal, kaj hočem delati, aha, to kar delam, pa šel čist drugo pot in hvala lepa. Ne. A viš, ko, ne, to mora biti, ne, ta malo, ni vse tako tragično. Ne. Vse mi smo, ne, seveda, razmere v svetu so tragične, vse je, ko reko, se noč, ne veš, kaj bo jutri, ampak, ne, jaz kot ne rečem, ne, s čim lahko primeramo javno nastopanje. Ja, s COVID-om. Ne moramo obežati. V kakšnem smislu? V tem smislu. Treba se s tem soočati. Ne? Javno nastopanje se mora soočati. Moraš, ne, to mora do soočanja prideti, da ti rečeš, oh, sej to pa ni nič groznega, sej s tem pa moram živeti, ne, fajn sej pa malo pripraviti, pa malo oborožiti, ne. A veš, v začetku, jaz sem dost v tem pisal na samem začetku, ja, mislim, mi smo bežali na mesto, da bi jim zganjali preventivo, ne, ojačati imunski sistem, biti fit, biti pozitivo, ne, pa da smo bili vsi prestrašeni, kada nas bo vse pobrali jutar, ne. In tukaj enako je z javnim nastopanjem. Ne se obnašati, kada bomo vsi zmrznili gor na odru, koncije, smejali se mi bojo, grdo bojo o meni govorili, ja pa, ne, ljudje, če hoče grdo govoriti, bojo grdo govorili, ne glede na to, kaj ti rečeš, ne glede na to. Se pravi, se stopimo iz neke drame. Ma ne, ja, ne. No, dajmo se malo igra, dajmo play, ne, in seveda, ko se otrok igra, takrat ne misli na poraz. Ka pa on ve, ne, ka pa otrok ve, kaj dve toni, ne, pa dvigne avtobus, ne? Ja, čisto sredotočen. Ja. A lahko, Leon, izdaš kakšnih par takih trikov, ali pa recimo tiste ABCDE-ja, da ne bomo samo do ABC-ja prišli, tako kot večina, pač, kot si rekel, politika v javnem nastopanju. Se pravi, par takih fint trikov, ki so pač zelo ključni v javnem nastopanju. Pa jaz sem mislil, da sem že vse povedal. Jaz sem jih že kar dosti. Velik ja. Si, ampak iz teh tvojih še... Če bi mi tako rekel, ne... Zdaj, mi smo, ne, ujetniki teh tips and tricks, ne, daj mi malo tipov, malo trikov pa bomo, ne. In jaz sem velik nasprotnik tega. Ker potem postane samo pri tem. In to je tisto, kar sem prej govorila. Mnogi politiki ali pa tudi menadžeri,
se zadovolijo točno s tem. Daj mi nekaj. Ok, trije tipi, trije triki, pa smo. Ne. Jaz vseeno mislim, da je treba, temu se vsakeč na začetku vprašati, ne kaj počnemo, ne kako to počnemo, ampak zakaj to počnemo. In imeti zelo jasne odgovore, zakaj nekaj delamo. Tudi, ko govorimo. Zakaj govorimo? A hočemo impresionirati, osvajati, pojasnjevati, ali samo uživamo v komunikaciji. Se pravi, najprej odgovor na vprašanje, zakaj to počnemo. Drugo, se zavedati, da noben čas, ki ga investiramo v pripravo, ni stran vržen. Se pravi, prepare. Dobro se pripravimo. Dajmo se pripravljati, dajmo nekaj napisati, dajmo se skicirati, dajmo se neke mind mape narediti, dajmo, ne vem, neke listke. Jaz sem, ne na računalniku, ki pa boste zbrali z računalnika. Imejte takole, papir, neke zgodbe, povejte si zgodbe. Ok, zakaj smo dobri? Ja in? Ne, a znamo odgovoriti na vprašanje, ja in? Kaj bomo povedali? Kaj boste povedali na koncu? Se pravi, vse to, ne, se pravi, dobre priprave, potem moramo se zavedati, ne, da tist, ki ti rekel, Anthony Eden, znani minister v Churchillovi vladi, pa pol celo nekaj časa prime minister po drugi svetovni vojni v Angliji, on je rekel, glejte, ko odprete usta, je zelo fino, da imate dober začetek. Še bolje je, če imate dober konec. A veste, kaj pa najbolje? Začetek pa konec ne bo ta čim bolj skupaj. Ne dolgovezite. Ne misliti, da boste zmagali z kvantiteto. In največja napaka, ki jih mnogi počnejo, je še en argument. Če imam pa še en argument, bom pa bolj prepričljiv. Ne, zgubili se bomo. Zdaj ga ustanemo, na treh. Naši možgani zelo dobro razumejo tri. Prvi, drugi, tretji. Zlata, srebrna, bronasta. Včeraj, danes, jutri. Ne? A veš, in to si dejmo, ne? Take stvari si dejmo, pol je seveda še fajn, ne? Če recimo uporabim angliško besedo kiss, keep it simple and short. Ne bo preprosto. Nikoli ne boste zmagali z kompliciranimi razlagami. Dajte to preprosto narediti. Če znate Einsteinovo teorijo povedati, na preprost način ste zmagovalci. Ne, postavljati si milijon vprašanj, pa niti enega odgovora. Vsako vprašanje, ki si ga postavite, mora imeti odgovor. In jasno, kaj je najpomembnejše? Razmišljati, ne? To je pa Wi-Fi kratica, v angleščini what is interest for you, kaj pa drugega spoh zanima? Ne misli, da to, kar vas zanima, da bo to druge zanimalo. Ne misli, da če ste vi na nečem navdušeni, bo tudi drugi. Mal morate vedeti, kaj drugi pričakujejo. A boste njihova pričakovanja izpolnili? A si oni to spoh želijo slišati? Ali bote bi kar nekim zasedali njihov prostor, pa jih obmetavali skupico informacij, ki jih njih sploh ne brigajo. Statistika, ki jih sploh ne zanima. Ne, tukaj se moramo, bom rekel, to so eni te, bom rekel, neki robni pogoji, temu jaz rečem, nek milje, ki ga moramo upoštevati, ko začnemo razmišljati, kaj bomo govorili in kako bomo govorili. Potem pa pridajo, bomo rekli, vse te tactics, pa vse ta tehnike, o katerih so danes govorila, pa glas, pa pika, pauza, vprašaj, ne, pa passion, ki ga moramo pogledati, pa neverbalna govorica, ne se jo bit, ne, pokažte to, pa to, več pa nimam. Zatopila sem se tako, kot otrok v igro. Ampak za konec bi rada tlele samo prebrala
eno tvojo misel, ki sem jo imela v bistvu v strukturi, pripravljeno na začetku, pa se je zdaj kar nekako v zadek predstavila. Okay, ja, me zanima, kaj je to. To je iz te tvoje knjige. Ja. Iz mojih črk imena, ne? Ja, iz te tvoje druge knjige, iz izbranih kolumen, ki je nekako kredo, ki najbolj odraža tebe, ne? To, kaj verjameš, pa bi kar prebrala ta del. Nočem pregoreti, ne zanima me kvantiteta, pač pa kvaliteta. Kopičenje stvari ni moj smisel. Pravica, da rečem ne, pa temeljna pravica. Verjamem, da brez emocij ni nič. Ni odnosov, ni ukvarjanja z nečim, ni prihodnosti. In zagovarjam, da je treba pokazati strasti, biti maksimalno optimističen, brez jamranja. In logično, tisto stremljenje je biti drugačen, nor v smislu zavračanja povprečnosti. Vse, kar šteje v življenju, je prava mera, je ravnotežje. Skratka, seštevek je ničla, čisto nič. Bi temu še kaj danes dodal? Recimo, ne mislim to izzivalno, ampak v bistvu videla sem v svojem delu, recimo, ko sem pač recimo pisala knjiga ali karkoli pišem, vsakeč, ko se vrnem, je nekaj, kar bi spremenila, ne zaradi nekega kriticizma ali perfekcionizma. To je enostavna narava ustvarjalnosti. Vedno nekaj bi spremenil, nekaj bi dodal. Vsakič, ko bi se na novo lotil, vsak dan bi nekaj spremenil. To se mi zdi super, ker je to narava ustvarjalnosti. V tem smislu te sprašujem, če bi kaj dodal še. Če bi danes, če bi se ti zdaj še kaj drugega porodil za dodati temo. Okay. Zdaj imamo tako, ne? Zdaj je tako malo, ne, taka bipolarnost, ne, v bistvu učim, če nimaš kaj dodati, ne dodaj, po drugi strani pa učim, na koncu vedno nekaj dodaj. Ti si me zdaj presenetila s tem citatom iz tukaj, a bi še k temu kaj dodal. Ja, bi, eno stvar bi k temu dodal. Namreč, zgodba je naslednja. Z Bojano greva na prvo pot v Azijo. In v Šri Lanki, v Kendiju, je botanični vrt. Jaz razen tam, kjer golf igram, me narava ne zanima, ampak nekako je bilo to treba videti. In tam, kaj hodeš, ti smo v botaničnem vrtu, blazne orhideje, oni, tito veliki netopiri, tam visijo, pa tako, ne, se jaz zaletim v en drevo. In ta drevo je imel napis. In kaj je tam pisalo? To drevo je zasadil 22. januarja leta 1959 Tito. Kaj je zanimivo? Da sem se jaz takrat rodil. Se pravi, 22. januarja 1959 se jaz rodim, ker Tito da nekaj na drugim koncu sveta noter. Še bolj je pa zanimivo, da to drevo nosi ime Firewheel Tree, se pravi ogneno kolo. No in to sem jaz. Leon, čudovito. Čudovit zaključek. Ko bo reprint, ga dodamo. Tako da res ti hvala za vse to, kar si podelil z nami. Zato, ker sem trdno prepričana, da bo marsikega koga in obogatil, ali pa sprostil neke zadrege, stiske, ki jih imamo vsi, ne, pač za to veščino javnega nastopanja. Nikoli nismo toliko dobri, da ne bi bili lahko še boljši ali pa še bolj avtentični, pristni, karkoli. Tako da ti hvala za obisk in srečno. Hvala lepa. Ne, kot v filmu Sječaš li se doli, bel? Vsak dan, v vsakem pogledu malo napredujemo. S pozitivnimi afirmacijami. Hvala.